Prva vrsta. Vsako leto gledam modro morje in vem, da to je moj pristan. Skrbi se, kako ladje zibljajo valovi, gre do stran. Raje pogledam tja, kjer maja borovce prinaša mi pesem škržatu na uho. Takrat se mi zazdi, ker tu ostala bi. Ne ljubi se mi več nazaj, ker končno vidim, da sem našla svoj pristan. Se pade v morje, gledam zveste in vem, da to je moj pristan. Ljudje so v mestu, jaz pa sanjam tu na plaži. Mi je prav, pogled pobegne stran, tja vdaljavo. Svetilnik in kažem mornarjem pot domov. Takrat se mi zazdi, ker tu ostala bi. Ne ljubi se mi več nazaj, ker končno vidim, da sem našla svoj pristan. Kot ptica poleti. Anja Hrastovšek in Dioples, dobro počutje vam želimo v studiu 26. Hvala lepa. Anja, z vami so danes Nejc Škofic, klavir, Peter Smrdel, kontrabas in baskitara, Žiga Smrdel, bobni ter Maša But, spremljevalni vokal. Slišali smo Željo izpred nekaj let. Je to vaša prva avtorska skladba? Prva in uradno še edina, ampak tale karantena je zelo, zelo pripomogla k ustvarjalnosti in pričakujemo lahko marsikaj. Odlično. Ja, trenutno stanje na glasbeni sceni je skoraj mirovanje, kar zadeva nastope seveda, ampak kot pravite, da se pa ustvarja vsak zase.
Vsak zase in vsi skupaj v resnici. Na srečo smo v taki lepi dobi, tehnološki, da se da marsikaj narediti nadaljavo in moram reči, da je bilo res zelo lepo ustvarjalno in tega sem vesela. No. Kar se tega tiče, je tale prisilni dopust bil zelo dobrodošel. Ste izkoristili ta čas oziroma ga še izkoriščate. Janja, vi ste pedagoginja, pevka, dirigentka. Kako si vse te dejavnosti razdelite, na primer v odstotkih? V običajnih razmerah, seveda. V resnici ni tako zelo naporno, kot bi človek mislil. Je vsega glih ravno za dosti. Rada delam različne stvari, tako da mi potem mi je to všeč. S to zasedbo igramo mačken bolj jazz, potem imamo še zasedbo soul jazz in jaz, ker igramo priredbe bolj disco, popularne recimo, pa še z jazzbo igramo, pa spet nekaj popolnoma drugega, vokalno glasbo in ni tako veliko, kot se sliši. Fanti so v resnici, njih bi bilo treba vprašati. Oni so taki, da me zanima, kak svoje 48-urne dnevnike, delavnike uskladi. Tako da ja, gre. Če se da, se itak hoče. Ne? Tako. Če se hoče, se pa tudi da. A ne? Tudi to je. Dobro. Slovensko smo slišali uvodoma, tudi ta je slovenska. Heleni je njen naslov, avtorja Urška Supe in Žan Hauptmann, drži? Ja, tako. Ta pesem napoveduje eno lepo sodelovanje, ki je staro že kar nekaj časa. Je pa zdaj ravno v času tega dopusta rodilo nekaj novih pesmi in napoveduje tudi eno sodelovanje vnaprej, tako da evo ga. Poslušajmo. Spet bil sem tam, kjer je otožni zavetje. Spet sem med rosom na smeht poiskal in ko poljubil sem te, jaz poljubljal sem cvetje in to ni. Zdaj oči moje težke so, kadar zreš vanje. Tvojim očem spet se bom dal, spet te Helena v snu bom iskal, da ti povem, kako te Helena
s teboj sem Helena, samota spoznam, a upam nič več, saj pogled tvoj sanjal, zre daleč proč od sanjača srca. Na prvem, v prvi vrsti, poslušamo Anjo Hrastovšek in Dioklis. To je bila druga skladba Heleni. Anja, vaša glasbena pot je že krepko v drugem desetletju, pa ne zgledate tako. Hvala. Zaneslo vas je, kar ne čudi, seveda v zelo različne žanre. Najbrž pa vam tudi ni bilo težko takole morda kdaj cikcakati po glasbeni poti. Saj ste svoj glas šolali kar dolgo. Kaj je ali kdo je oblikoval vaš glas poleg konservatorija v Celovcu? Kdo je bil tisti, ki vas je? Morda? Morda. Ja, začela sem s klasičnim solo petjem. Moja prva profesorica je bila v Brežicah na glasbeni šoli Marjetka Podgoršek-Horžen. In pa Edita Koželj. Ona je kar veliko pomogla k tem, da zvenim tako, kot zvenim. Jaz sem v principu zborovski pevc. Tako sem začela pri svojih 14-ih in to je en velik del mene. No? Pet v harmoniji in pet z drugimi ljudmi, to res rada počnem. Ja, ampak jim tudi dirigirate. Tudi dirigiram. Imate koga ali kaj, ki bi ga radi pohvalili ob tej priložnosti? Vsekakor. Vodim mešani pevski zbor študentov medicine KOR. In ja, zelo pridni, zelo veseli. Evo ga, drugo leto bomo praznovali peto obletnico že skupaj, kar me je blazno presenetilo, ko sem zvedla. Smo tako, wow, pet let že. To je tudi zelo rada to delam. No? In sem tak malo netipičen dirigent. Ne maham veliko, ampak rajš plešem pred njimi pa pojem z njimi. Lepo. Ja, tudi izgovorni ste, ker mene kot neke vrste izpraševalca zelo veseli. Lahko bi kdaj prišli kaj podelati tudi k nam na radio, morda. Zagotovo. Hvala lepa. Zdaj, ker ne vemo, kdaj bojo spet kakšni koncerti, se ponudbe za delo zelo veselim. Dobro. Bi povedali kako besedo dve o teh treh fantih, ki so danes z vami. Bom ratala čustveno. To so ljudje, ki so z mano, so krasni ljudje. Tale bend je nastal za potrebe mojega diplomskega koncerta, ki se je zgodil lani junija, kmalo bo prva obletnica. Tako da ja, takrat smo lepe stvari naredili in sem vesela, da jih zdaj še igramo. In to je to nekako, ja. Z njem bova pa tudi imela že neko 10. obletnico, bo čas. Bo tudi že. Čas hitro mineva, dajmo reči. Ja, in nismo pozabili na Mašo, seveda. Seveda, Maša je pa moja bivša cimra, stanovska kolegica in seveda tudi članica slavne skupine ansambla Terca. Pardon. Ansambl Terce je zasedba, v kateri sva z Mašo in z Urško Supej, ki je avtorica besedila in glasbe, pesmi, ki smo jo ravno kar slišali, kitaristka sicer. In vse te poti so blazno prepletene. Z Necom sva skupaj v Soul Jazz in Jazz, oni vsi skupaj so v bendu Wicked Nation, potem so še posebej, Slovenija je mala, pa če se imamo radi, pa tudi veliki gramo skupaj. In kot ste že preomenili, če ima dan 48 ur, potem ni težko. Ravno tako je. Odlično. S tretjo pesmijo danes gremo k tujemu avtorju. Kaj bomo slišali? Slišali bomo eno našo priredbo pesmi Love for Sale od Cola Porterja. To je bil eden izmed aranžmajev, ki smo ga naredili lani za moj diplomski koncert in radi ga imamo. Still a spark and only slightly so. Love for sale. Who will buy?
childish ways. I know every type of love better far than they. If you want a thrill of love, I'll be through the mail of love. Oh, love, new love, and love, true love. Who would buy? Who would like to sample my supply? If you want to buy my way, follow me and climb the stairs. Love for sale. Love for sale, love for sale, love for sale.
To je bila živa prva vrsta iz studia 26. Poslušali ste Anjo Hrastovšek in Dioklis. Za odličen radijski zvok in ostro Facebook sliko smo v današnji prvi vrsti poskrbili radijci. Matjaž Mastnak, Gašper Vodlan, Matjaž Šercelj, Tone Jurca, Jernej Pogačnik, Teja Klopčar, Alja Kramar in Milan Krapež. V prvo vrsto vas vabimo spet prihodni torek, ko bo z nami Patricija Škof s svojim triom. Zapustili smo radijski program, na Facebooku pa bomo še z dvema skladbama. Preden jo slišimo, Anja, mogoče, je mogoče kaj načrtovati za prihodnje mesece? Najbrž težko. Težko, ampak evo ga, smo se prijavili na nekaj razpisov, oziroma sem se jaz prijavila na nekaj razpisov. In plan je spet morda stopiti na oder Melodij morja in sonca, če bodo planeti naklonjeni. Virusno vreme naklonjeno. Virusno vreme in seveda, če bomo dovolj všečni. Tako da ja, kakšen tak projekt, zato ker to je tisto, kar te ponavadi zažene in hkrati ena lepa prilika, da probaš kaj mal drugačenega. Kaj pa vaše osebne glasbene želje? Jih skrivate ali bi nam katero od teh lahko razkrili? Mislim, bi nastopilo v Stožicah ali pa vsaj v Križankah, ampak to se zdaj, mislim, ne zato, ker ne zaradi druga, ampak zaradi korone se ne bo zgodilo, ne? Ampak ja, pač izdali smo z vokalno skupino Jazzva ravno evoga konc februarja svoj prvi CD in to je hkrati moj prvi CD, da sem jaz gor in da je moj CD. Juhej. Čestitam. Hvala lepa. Kupite ga lahko na spletu ali pa pri meni. In seveda je želja tudi nabrati toliko avtorskih pesmi, da bojo tudi pod lastnim imenom CD-ček nanesel. Predvsem pa delati glasbo. To je kar ena taka želja in zdaj, ko smo res mačken bolj fraj, je bolj realno, da se kaj tazga zgodi, ker drugač smo tekom leta vsi toliko zasedeni, da potem malo zmanjka časa in inspiracije za še kaj dodatno narediti. Dobro, Stožice bodo počakale in Križanke tudi. Upam, če jih ne bo prodali. Še dve bomo slišali, kako besedo o teh dveh pesmih, prosim. Obe pesmi sta iz mojega diplomskega repertoarja. Tale naslednja, ki jo bomo slišali, mi je blazno všeč, predstavljam jo je moja profesorca za petje Caroline Deroy. In hkrati je ona tudi avtorica besedila in ena res krasen valček. Tako da tale bo prva, ta druga pa nekaj popolnoma drugačnega od kolegice Esperance. Prepustimo se glasbi z Anjo Hrastovšek in Dioklis. Hvala lepa. Winter, when the snow comes down and puts her spell on you, then I look out through the window, there's a world so bright and new. Think of everlasting love and snow that gives a sign that it's winter. You will tell me that you'll be forever mine. Easy falters into winter, falling leaves turn into whirling snowflakes. Autumn rains turn into snowy peaks. There'll be many other springs and there'll be sunny summers too. But the snow will always give a peace of mind for me and you. Thank you.
puts her spell on you. Then I look out through the window, there's a world so bright and new. Think of everlasting love, snow that gives a sign that it's winter. You will tell me that you'll be forever mine. Easy fountains into winter, falling leaves turn into whirling snowflakes. Autumn rains turn into snowy peace. There'll be many other springs and there'll be sunny summers too. But a snow will always give a peace of mind for me and you. Menjava inštrumenta. Yeah.
Poslušali smo Anjo Hrastovšek in Dioklis. Prihodnji teden bo v prvi vrsti z nami Patricija Škof s svojim trijem.